Prehajamo na šesto točko, uvrstitev dveh novih projektov v načrt razvojnih programov, revitalizacije Cankarjeve spominske hiše in po poti Ivana Cankarja. Pa bi kar prosil poročevalko Marijo, da pride bliže. Dobar večer. Takole, jaz bi vam na kratko predstavila ta dva projekta, za katera predlagamo uvrstitev v NRP. Prvi projekt je revitalizacija Cankarjeve spominske hiše. In sicer 11. decembra 2018 bomo obeležili 100-letnico Cankarjeve smrti. Pred tem pomembnim datumom je potrebno in smiselno na to pripraviti tudi njegovo spominsko hišo na Vrhniki. Spominska hiša Ivana Cankarja se mora fizično urediti in zaščititi pred propadanjem. Gre za objekt, ki ga je vlada že leta 1951 razglasila kot kulturno dediščino in ga sedaj napada vlaga, prav tako nekatere razstavljene predmete, tudi Cankarjeve prvotiske. Da hišo rešimo pred nadaljnim propadanjem, je potrebna sanacija vlage v kletnih prostorih, odkoder se širi vlaga po ostalih delih hiše. Hkrati s sanacijo vlage imamo namen preurediti WC-je, ki so trenutno v slabem stanju. Na račun te sanacije vlage pa bomo pridobili dodatni prostor v kleti, ki bo služil za dodatne programe v hiši. V ta namen bomo potrebovali projektor in zaslon na dotik, delali pa bomo seveda znotraj dovoljenih posegov strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Po poti Ivana Cankarja je pa drugi del aktivnosti, ta se nanaša na promocijo kulturne in naravne dediščine Vrhnike. Za ta namen se bosta uredili informacijski tabli od avtocesti, vsaka v eno smer, ki bosta opozarjali na enkratno, naravno in kulturno dediščino mesta. Promovirali oziroma opozarjali bosta na izvire Ljubljanice in na Cankarjevo spominsko hišo. Tabli bosta skupaj z dodatno, klasično in pa predvsem digitalno promocijo vabili k obisku kraja in okolice. Nadalje pa se naredi tudi nadgradna Cankarjeve poti z mobilno aplikacijo, ki bo vključevala in vodila do pomembnih drugih točk po Vrhniki. Po samih obeležjih pa se bo v fizični obliki dodal simbol, ki bo povezoval obeležja z aplikacijo. V okviru aplikacije se naredi tudi nekaj iger, kot je geocaching in podobno, s katerimi privabljamo predvsem mlajšo populacijo in ohranjamo korak s sodobnostjo. Za šolske skupine se pripravi nov koncept doživljanja kulturne dediščine, to je igrifikacija oziroma igra vlog, preko katere mladi na drugačen način spoznavajo in doživljajo kulturno dediščino. Ukrepi bojo namenjeni pribabljanju večjega števila obiskovalcev, družin in pa tujcev v Ljubljani, torej tudi turistov, ki iščejo nova doživetja in radi raziskujejo našo državo. Posledično bodo tudi vse ostale turistične točke po Vrhniki, vključno z novo odprtim doživljajskim centrom razstavišče Ljubljanice in ponudniki turističnih storitev dobili nov zagon in promocijo. Aktivnosti bomo razdelili na dve fazi. Pripravljalne aktivnosti, ki finančno niso zahtevne, začnemo izvajati že letos, poleti. Kot pa vemo, je razpis Las Bar je aktualen sedaj, v tem trenutku, in je idealna priložnost za prijavo in pridobitev sofinanciranja. Torej, če občina ne bo sedaj izkoristila te priložnosti, bo možno šele naslednjo leto. Zato predlagamo, da se sprejme ta NRP in s tem te dva predloga prijavimo na razpis Las Barje. Hvala. No, še uvodoma je gospa direktorica razložila, da v bistvu tle ni nič novega. Ta postavka je že noter, samo prvotno smo mislili, da bo to direktno pelov zic, ker pa to ne gre, ker je Las Barje lahko občina kandidira. Je to samo ta sprememba, to ni nobena dodatna obremenitev ali česarkoli proračuna. Gre za to, da lahko do 80% upravičljivih stroškov dobimo povrnjenih, če to naredimo. Če tega ne naredimo, če bomo hoteli to investicije speljati, bomo mogli 100% sami plačati. Odpiram vprašanja in razpravo sočasno. Prosim za prijave. Najlepša hvala. Janko Skodlar, prosim. Hvala. Lepo pozdravljen vsem.
Jaz nimam težav, kar se tega tiče umeščanja v proračun in tako naprej, ampak imam pa en pomislek, pa mogoče bi malo spomnil, glede na to, koliko poznam Las Bare za ledjem in glede tega, kako bojo oni to na 4 mesece še odpirali pa te projekte, se zna pričakovati, da bo to tam konc leta. Bojim se, da se bo ta obnova, če bi šla čez Las Bare za ledjem, zavlekla v naslednje leto, Cankarjevo leto. Tukaj pa ne vem, če se mi smemo dovoliti situacije, da v Cankarjevem letu imamo tam gradbišče. Tukaj se jaz vprašam, ali je smiselno to početi zdaj, ali da bi raje to predstavili na leto 2019, ker ti razpisi še bojo. Za drugo leto se načrtuje Cankarjevo leto kot tako, kjer ne bi bil vsak dan neka prireditev. Tako da odprto gradbišče bo ena slaba luč za vrhnko. Drugo leto bi moral imeti maksimalno programe. Zdaj, ne vem pa, če sem prav informiran, ne bi kandidirali na razpis Ministrstva za kulturo. Tudi ta razpis je bil že zaključen. Zdaj, ta zgodba je bolj realna, če ste dobili ta sredstva, da je to mogoče letos tudi speljete. Tako da zdaj, tukaj je nekaj nejasnost, pa dve prijave na razpise za isto stvar. Mislim, rad bi malo več informacij v zvezi s tem. Ja, bom podala odgovor. Zdaj, kar se tiče tega dela, ki se navezuje na dela sama v hiši, kot sem že omenila s pripravami, smo že začeli oziroma začnemo intenzivno v letošnjem letu, se pravi s temi pripravami, ki ne povzročajo finančnih efektov. Tako da računamo, da bomo z vsem, kar lahko pripravimo že letos, predvsej bliže temu, da v naslednjem letu v zimskih mesecih izpeljemo stvari do konca. Se pravi, nekako računamo, tudi do sedaj je bila praksa, da je bila Cankarjeva spominska hiša odprta šele od aprila dalje, ker je prej jo težko uporabljati, ker je neogrevana. In iz tega razloga ne vidimo bistvenega odstopanja od dosedanjega stanja. Je pa res, kot ste omenili, naslednje leto se pripravlja veliko dogodkov v Cankarjevem letu, ampak bomo temu prilagodili program. Se pravi, v mesecih januar, februar, marec, eventuelno tudi, se pravi, januar, februar in eventuelno marec ne bo dogodkov, tako da ta dela se ne bodo izključevala oziroma ne bodo motila. Hvala lepa. Drugi je Andrej Kos. Hvala za besedo. Mene zanima, če ta modernizacija poti Ivana Cankarja vključuje tudi namestitev manjkajočih obeležij. Kolikor jaz vem, manjkata dve. Eno je na cerkvi Svete Trojice, ali tista saj ni izgubljeno, ker je menda v zakristiji. Drugo obeležje, ki manjka, pa na Mantovi. To pa, kolikor vem, je izgubljeno. Morda ta podatek tudi ne drži, ampak mislim, da bilo prav, da se tudi ti dve obeležji namestita nazaj. Hvala. Ja, modernizacija teh tabel ne vključuje, ker gre dejansko za modernizacijo, se pravi v smislu prezentacije, da se dediščina tudi tehnološko posodobi, se pravi, ena stvar je izvedba te aplikacije, druga je, da poskušamo nekaj te dediščine prenesti v digitalno obliko, se pravi, da se bo tudi našim zanamcem predala v tej obliki, tako da tega nismo predvedali, se pravi, teh manjkajočih dveh tabel. Hvala. Gospod Sladič. Hvala. Samo eno suhoparno birokratsko vprašanje. Glede na to, da govorimo o uvrstitvi teh dveh projektov v načrt razvojnih programov, me zanima, če izpolnjujete formalne pogoje za to, spravi, ali imate izdelano, ne glede na vrednost, osnovno investicijsko dokumentacijo, kako predvideva uredba in
še vsebuje vse te elemente, ki so predpisani za te projekte? Ja, dokumentacijo imamo izdelano. Če jo kdo želi, jo imam tukaj sabo pri sebi, pa jo lahko pregleda. Najlepša hvala. Jaz mislim, da smo izčrpali vprašanja in pa razpravo. Pa jo predlagam občinskemu svetu. Občinski svet občine Vrhnika sprejme in uvrsti v načrt razvojnih programov nova projekta revitalizacija Cankarjeve spominske hiše in po poti Ivana Cankarja v načrt razvojnih programov. Prosim za glasovanje. Najlepša hvala. Ugotavljam, da je tudi to sprejeto.